anterior. V Zavrču potekal eden izmed derbijev kroga, kajti domači Zavrč je gostil Gorico, to je bil dvoboj zgornjega dela lestvice. Tole pa je že prva akcija tekme, ko je veliko priložnost za domače zapravil Kelenc, na pravem mestu pa je bil vratar Kordas. V 12. minuti pa kazen za zapravljeno priložnost Zavrča, Massimo Koda je prišel do žoge in takole vdaleč premagal domačega vratarja za 0:1. Tokrat je v golu Zavrča stal Bešenič in klonil prvič v 12. minuti. Potem pa 25. minuta in še ena kombinacija Goričanov, žoga z desne. Na pravem mestu pa Filipo Bonipetri, ki je streljal prvič, prišel do svoje odbite žoge in pospravil žogo mrežo za povišene prednosti na 0:2. Lepa prednost Goričanov že v tem prvem polčasu. Odbito žogo je Bonipetri brez težav poslal v nebranjeno mrežo. Do konca prvega dela še ena akcija Zavrča, to je bil strel Mihe Kokola, ki je tokrat meril previsoko in zapravil tudi zadnjo priložnost prvega dela. V drugem polčasu pa najprej priložnost za goste, takole poskusil daleč in na pravem mestu Bešenič, potem še en protinapad nogometašev Gorice. Tole pa je bil strel Lapadule, ki je z glavo streljal nekoliko mimo vrat Bešeniča. Tekma se je vse bolj bližala koncu in tole je bil še tretji gol v domači mreži, to je bila prava mojstrovina. Tokrat je zatresel mrežo Gianluca Lapadula in premagal vratarja Bešeniča še tretjič. Izjemno lep zaključek s škaricami za povišene prednosti in piko na i tej visoki in lepi goriški zmagi. Kmalu bi padel še en gol v domačo mrežo, tokrat je prišel do strela Finocchio, a nekoliko zgrešil vrata, potem pa še sodniški podaljšek tekme. Tekla je 92. minuta, ko je poskušal daleč Doris Kelenc, žoga pa je na koncu vendarle končala v vrati Gorice. 3:1 je bil tudi končni izid tekme. Goriška ekipa je dosegla pomembno zmago v boju za visoka mesta, Zavrč pa še drugi zaporedni poraz na drugi tekmi v tem drugem delu prvenstva.